stari dobri dedek mraz. Joj, že prišel je med nas, stari dobri dedek mraz. Ej, pozdravljeni drobiš, nisem več prav urnih nog, ampak kaj ko čaka me cel kup nadlog. Pardon, otrok, pozdravljeni vsi, malčki radovedni, pa barabice poredne, pa cvekarji, pa odličnjaki, pa mamice, babice, vsi, ki ste se danes brali tukaj pred računalniki. Joj, veste, sem se že bal, da se letos ne bomo srečali. Potem pa se je babica Zima spomnila. Joj, dedek Mraz, imaš računalnik, imaš telefon, pa boš tako nagovoril otroke. In smo se zbrali tukaj v živalskem vrtu, da vam pripovedujemo letošnjo pravljico. Zajček! Ja, pozdravljen, Zajček! Pozdravljeni, pozdravljeni! O, samo za ličkama se štipnem, laske vam razkuštram in zdrvim preko širnega sveta. Jaz kurir in pismo nosa. Dedek Mraz, že ves teden pobiram pisma, ampak jih je toliko, da mi sploh še ni uspelo. Joj, torej veliko pišejo? Veliko pišejo in moram pohiteti, da mi bo uspelo pobrati vsa pisma vseh otrok in vseh živali. Joj, bravo, Zajček. Čakaj, nekdo me kliče, kdo pa je to? Halo, hoho, dedek Mraz. Živjo, Božiček tukaj. Božiček! Dedek, jaz sem svoje delo opravil, zdaj si pa ti na vrsti. Jojo! Veš kaj, dedek? Sovica oka mi je povedala, da imaš zelo veliko dela, pa sem ti poslal darilo. Darilo imaš za mene? Svojo največjo sovo iz Božičkove dežele dobi za darilo. Čisto novo sovico si mi poslal. Sovico, ki bo pomagala Zajčku. Ja, je že na poti. Ja, hvala, Božiček, hvala ti. Se slišiva, veš kaj, zdaj se mi pa mudi, moram obdariti živali. Midva se pa slišiva, prav. Živjo, dedek Mraz, živjo, hejle, hejle. Živjo, Božiček, in hvala. Si slišal, za pomočnico dobiš čisto novo sovico. Joj, super, dedek Mraz, no skupaj pa nam bo gotovo uspelo pravočasno pobrati vsa pisemca. Zdaj pa le na pot, Zajček. Zdaj pa le hitro. Samo še za... Lička vas zaščipnem, laske vam razkuštram in zdrvim preko širnega sveta. Adio! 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 Ste pripravljeni, da gremo pogledat še ostale živali? Smo! Hej! Vsi samo godrnjajo, da nikoli ni dovolj snega. Ja. Ko bi bilo vse tako preprosto, saprlot, uporabiš napačen kos vetra, pa se vse sfiži. Ja. Kritizirati je lahko. Grem pogledat, če je prišlo kaj risbic in pisem za dedka Mraza. Ja, wow! Koliko risbic! Pisala mu je tudi slonica Ganga iz živalskega vrta, ja. Ja, Ganga, tudi ti se moraš malo posladkat. Pa dober tek je dobro, kaj? pa tale tigrica Danuta. In surikate so mu tudi pisale. A bo za letos dovolj daril surikate? Ja, presneto. Koliko lepih risbic za dedka Mraza, gotovo bo zelo vesel. Korenčkov palček,
Ni lepo brati tuje pošte. Ja, no. Saj nisem, samo gledal sem. Ja, sem videl. Ne, res, ne vem, kaj naj si leto zaželimo tebe za darilo, pa sem hotel dobiti kakšno dobro idejo. No, če ti povem po pravici, bi si najraje zaželel veliko zdravja. Ja. A veš, vsi moji prijatelji palčki so zboleli za tistim virusom. Tudi jaz se ga bojim. No, ampak si pridno umivam roke. Bravo. Ja, in kjer je potrebno, nosim tudi masko, veš. Ja, bravo, Korenčko palček. Ja. No, mi je pa tudi Kosobrin od Kekca poslal čudežni planinski čaj, ki ga bom skuhal tudi tebi, prav? Wow, seveda, bravo! No, zdaj pa grem. Nisem še pripravil darila za severne jelene, gamse in veverice, kot si mi naročil, prav? Prav, Korenčkov palček. Se dobiva pri severnih jelenih. Jaz pa tečem naprej. Živjo! Se vidimo! Hej, jaz pa kar grem. Jaz pa potujem in raziskujem. Svet je prepoln neznanih stvari. Bolj, ko ga gledam, večji se zdi. Hej! Joj, škarjegica. Tak mrzu veter piha, do kosti me zebe. Kar v kočico grem, se vidiva drugič. O, sakramniška, sem ti že tisočkrat povedala, da morava čim prej pripraviti darilo za volka. Pa se sem ga. Ne. Tale tvoja palica je čisto preveč razmajana. Tisočkrat sem ti povedala, da mora biti darilo za volka kakšna močna bikovka. Ne pa tale mala paličica, ki se ti bo ob prvem vetru kar v rokah zlomila. Veš kaj, jaz sem ti pa že zdavnaj rekla, da me ne nadleguj s svojimi modrimi nasveti. Če ta palica zdržala doslej, bo pa tudi poslej. Sploh pa v našem živalskem vrtu ni nobenih viharjev. Česar ni se lahko zgodijo. A slišiš, kako tuli in žvižga pišu leščajo? Takega vetra ne pamnim, odkar sem živa. In živa sem že zelo dolgo. Moji predniki so prišli v ta živalski vrt, ko sem bila še čisto... A zdaj naj pa spet že tisočič poslušam neskončne zgodbe o tvojih prednikih. Premraz je, Regica, noter grem. Izvoli, nesi tu volku, pa adijo. Grem na pevske vaje za nastop, za detka Mraza. Veter tuli in zavija, hu, kako je danes mraz, blagor temu, ki prebiva. Topli hiški, kakor jaz, naj ležiš ga mrzli veter. Jaz se ga nič ne bojim, malo sem in tja poskočim, pa veselo pojem z njim. Sreče, 300 zapramiših vragov. Zdaj pa ne bom dobila darila za detka, v detka Mraza. Kjer je volja, tam je moč. Ja. Kje pa je dedek Mraz in kje so palčki? Ehi, eho, veseli palčki smo, mi pojemo, mi žižgamo. Ehi, eho, ehi, eho, na delo kaj gremo, mi kopremo zlato srebro, hej, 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 ho!
bi lahko biti pomočnik Dedka Mraza? Celo noč in dan smo zavijali darila. Ker prav vsi odrasli morajo dobiti darila. Ja, pa tudi vsi odrasli. Tudi vse naše živali je treba obdariti. Hej, pački, pohitite. Zdaj je pa res že čas, da gremo obdariti živali. A ste pripravljeni? Smo, smo, Dedek Mraz, gremo! A so darila za severne jelene in kozoroge že pripravljena? Seveda, Dedek Mraz. O, potem pa gremo! Kozorogi, pridite! Pa bomo kar tukaj položili na te kamne. Joj, severni jeleni, kako ste lepi. O, to so lišaji. Kaj je dobro. Srečno novo leto. Zdaj bomo obdarili pa še naše volkove. Volkovi moji, srečno novo leto. Nasvidenje. Meta, Čupa, Pobi, pridite, zdaj ste vi na vrsti. Malo meda, pa semen in en velik kos mesa sem pripravil. Hej, sej miri, a imate dovolj igrač? A je dobro, mnjam, mnjam. Čaja in Maximus tudi na vaju letos nisem pozabil. V škatli so same dobrote. Pa nam je uspelo. Obdarili smo vse živali. Zdaj ste pa na vrsti vi, otroci. Ampak še prej se bomo mi malo posladkali. Korenčkov palček nam bo pa pripravil kosobrinov čaj. A gremo noter? Gremo! Oh, moji človeški mladički, to pa je bil dan, kaj? Kakšna avantura. Koliko pisem smo prebrali, koliko želja izpolnili, obdarili smo skoraj vse živalice. Jutri pa začnem obdarovati tudi vas po vsej Sloveniji. Tako da pospravite svojo sobo, pospravite copate, pridno umivajte vaše zobke, vaše rokice, vaše nogice in jaz se bom oglasil po noči pri vas doma. Ja, žal, žal, leto se ne bomo mogli videti v živo, ampak drugo leto, ko spet pridem, bo virus premagan in spet se bomo objemali in stiskali. Do takrat pa ostanite zdravi, in srečno novo leto 2021. Srečno novo leto! Srečno novo leto! Srečno!